današnja osrednja tema je tekmovalnost. Na to temo sem želela kaj posneti že ob prejšnjih olimpijskih igrah, no in mogoče so me zdaj te nove olimpijske igre, ki mislim, da so se včeraj začele, spodbudile, da pa vendarle to temo odprem, zaradi tega, ker se mi zdi res pomembna, ker zelo vpliva na celotno našo družbo. No in začela bom s tem, da sem nedolgo nazaj pregledala praktično cel svoj Gmail in sem ful enih starih stvari zbrisala, sem pač morala res prečistiti zadevo. No, ampak v toku tega početja sem pač šla tudi skozi obdobje, ko sem bila učiteljica v 1. razredu, pač ko sem vodila svoj razred. No in nekaj o tem sem tudi že v preteklih videih govorila, še posebej pa v tistem, ki je bila popotnica v letošnje šolsko leto, torej 21-22. In bom odzgoraj tudi dodala link do tega videa, če ga želite pogledati. No, v tem videu sem majčkeno povedala tudi o tem, kako sem si štela v čast in koliko sem bila hvaležna na to, da sem doživela take lepe izkušnje s svojim razredom, ko sem jih videla, da so na koncu šolskega leta bili res ena taka lepa, povezana celota, pravna taka prijetna skupnost, znotraj katere je vsak našel svoje mesto in so znali skupaj stopiti in so se znali skupaj igrati in bili so res zelo igrivi in zelo povezani. No in ko sem pregledovala svoj Gmail, sem videla tudi kar nekaj slikovnega gradiva iz tega našega skupnega leta, pa kar nekaj tudi zapisov in sem ugotovila šele zdaj, pač, ko sem tako nazaj gledala, koliko smo mi skupaj delali. Naše mize so bile praktično ves čas skupaj v takih otočkih ali pa v enem takem velikem krogu, pa skoraj vse projekte smo skupaj opravljali, skupaj smo pisali pesemce, se jih učili, imeli smo te jutranje kroge, opismenjevanje smo skoraj v celoti predelali skozi igrice, kjer smo bili spet skupaj, smo se skupaj igrali. Skupaj smo delali skupne slike pri likovnem pouku. Res smo imeli ogromno teh vsebin, ko ni bilo tega individualnega dela, ampak je bilo kolektivno delo. Opravljali smo stvari tako, da je vsak dodal svoj košček v neko skupno sliko. In tudi imeli smo zelo velike bloke proste igre vmes, tako da ni bilo samo tistih 5-minutnih pavz, ampak smo imeli lahko včasih, če je tako prišlo, tudi po pol ure, 45 minut prostega časa, v katerem so se otroci res lahko igrali po svoje. Včasih sem kakšno stvar tudi tako majčkeno spregledala, tako sem gledala, ok, vsi ste v redu, vse dobro poteka, ampak ta konflikt boste že med sabo rešili, ker vem, da zmorete, ali pa pač, če se je kaj zataknili. Ampak res so imeli ta prostor in čas, znotraj katerega so bili lahko po eni strani igrivi, po drugi strani so črpali te svoje ideje, svojo domišljijo iz svojega notranjega vira, obenem so bili pa skupaj. In zelo malo je bilo takih primerov, kjer bi tekmovali med sabo, kjer bi imeli zmagovalce in poražence. V bistvu tega sploh nikdar nismo imeli, pri nas je bila res tista ideja, tudi če je kdo kaj prinesel v razred. Res to je bilo krovno pravilo, ali je za vse, ali pa ni za nikogar. Tako da ni bilo nikdar kakšnega izključevanja oziroma tega, kdo je boljši, kdo je slabši. V vsakem smo probali najti, kdo je v kateri stvari dober, tako talentiran, so to njegovi darovi, vsi imamo svoje izzive, ampak skupaj smo pa bogatejši, ker ravno to prinašamo v svojo skupnost, svojo krasno individualnost, zato da skupaj lahko gradimo nekaj lepega.
Ampak kaj pa jaz opažam okrog sebe? Zelo velikokrat slišim kritike ljudi na račun mladih oziroma otrok, kako ne znajo več sodelovati, kako ne znajo skupaj stopiti, kako so individualisti. Ampak kako za Boga svetega jih lahko obtožujemo za nekaj, kar smo jim sami povzročili? Kdo jih je pa vzgajal in kako se jih je vzgajal? Če pogledamo trenutno v svetu, povsod moraš biti najboljši, najlepši, najbolj krasen, najbolj sposoben, vedno moraš biti nad nekom drugim, ker drugače si izguba. V šoli je vse po principu testov, tekmovanj, tega, da se izpostavlja tisti, kdo je najboljši, vsi ostali pa pač bo z njimi, kar pač bo z njimi. Povsod se tekmuje, povsod se dokazuje, povsod imaš nekega zunanjega sovražnika ali pa tekmeca. In tudi, ko se govori o tem, da načeloma, da pač to so zdaj te neke kao novodobne, dobre prakse, da ne tekmovati z zunanjim svetom, ampak tekmuj sam s sabo, je spet Bog pomagaj, kako pa želimo živeti v večni borbi s samim sabo. Vsak dan moraš biti boljši, kakor si bil pa prejšnji dan. To je nerealno. Ta ideja večne rasti, večnega napredka je absolutno nevzdržna. In če gledamo zdaj športnike, ves čas se mora podirati neke rekorde, do kje, do kdaj. Kaj bomo na koncu naredili iz sebe, če bomo ves čas delovali po principu moram biti boljši, moram biti hitrejši, moram biti bolj popoln, moram biti bolj sposoben, moram biti še več, kakor pa tisti, ki so bili pred mano. Nič na tem svetu ne more delovati po tem principu. Na tem svetu stvari odmrejo, se spet rodijo, zacvetijo tako, kakor so že prejšnje leto in že tisočletja pred tem. To je vzdržen način življenja. Ne pa to, da grabiš in moraš biti vedno več, kakor pa nekdo drug. In potem ti na neki točki ljudje rečejo, da se počasi tega navadiš, da ti to več ni stres, recimo testi, tekmovanja in take stvari. Meni je zdaj s to mentaliteto, s to zavestjo, recimo temu odraslega človeka, mi je to še večji stres. Meni je stres, recimo neki testi, tekmovanja, to, da moram nekaj na hitrco narediti. In gledam potem vse te šove na televiziji, kjer, ne vem, moraš v 5 minutah skuhati kosilo. Zakaj bi v 5 minutah skuhal kosilo? In vse deluje po tem principu. In kako potem mi lahko pričakujemo od mladih ljudi, ki so okupirani s tem načinom delovanja, okupirani so z našimi pričakovanji, da ne bojo tako delovali, kje se imajo pa priložnost naučiti delovati v harmoniji z drugim, v povezovanju z drugim. Kje je ta šov, na kateri televiziji je šov, kjer ljudje sodelujejo v harmoniji zato, da nekaj lepega ven pride? Kdaj v šoli imajo priložnost se uriti v tem, kako lepo na nek miroljuben način konflikte razreševati in skupaj graditi nekaj dobrega? Kdaj imajo priložnost izuriti svoj notranji vir domišljije, ki lahko privede v skupne rešitve? Domišljije jim v resnici sploh več ne dovolimo, zaradi tega, ker nimajo niti več časa se prosto igrati. Jaz sem gledala svoje učence, pa ko sem delala še v Valdorskem vrtcu, kjer je res poudarek na prosti igri, sem gledala otroke, ti otroci so se čudovito znali zaigrati med sabo. Jaz jih nisem rabila nikdar animirati. Ampak zakaj? Zaradi tega, ker so imeli čas, ker so imeli priložnost, da so se lahko sami igrali. Zaradi tega, ker niso imeli tistih nekih dokončnih igrač, ki jim nudijo samo eno rešitev. Ampak so imeli naravo okrog sebe, so imeli neke preproste pripomočke ali pa tudi ničesar, pa so se zaigrali tako, kot smo se mi zaigrali pred 30 leti. Otroci so še vedno sposobni vsega tega. Otroci so še vedno otroci, tako kot smo bili mi, pa tako kot so bili 3000 let nazaj.
ampak samo, če jim damo priložnost, da izživijo ta svoj notranji svet. Ampak ta notranji svet se ne razvija skozi tekmovalnost. Tekmovalnost vodi v fokus na en cilj – zmagati. Tukaj je samo ena rešitev, za katero ves čas urmo. Domišljija je pa neskončno možnosti, so brezmejni svetovi in zahtevajo čas, da sploh lahko vstopimo v njih, in zahtevajo zaupanje, da se lahko pokažejo, in zahtevajo to, da jim damo svoje srce, zaradi tega, da se nas lahko dotaknejo. Ob tem, ko sem razmišljala o tekmovalnosti, sem se spomnila enega čudovitega valdorskega pedagoga, iz tujine je bil sicer, on je bil eden izmed naših predavateljev na seminarju, ki je enkrat tako lepo rekel, da so ga nekateri ljudje izven Waldorfa, da so ga včasih kritizirali, da on je pa proti tekmovalnosti. In je rekel, ne, jaz nisem proti tekmovanju, jaz nisem proti temu, da obstajajo tudi take stvari, ampak vse ima svoj čas in prostor. In je res. Dajmo si predstavljati, kakšen bi bil svet, kjer bi bila naša osnova sodelovanje, domišljija, igra, povezovanje. In bi šele potem mogoče v določenih situacijah, ki so smiselne in ki so občasne, da bi prišel tudi element tekmovanja noter. Mogoče samo za neko občasno nadgradnjo, za nek občasni razvoj, ko življenje privede do tega. Zato, ker ta način delovanja mi imamo tudi v sebi. Normalno, vsi ga imamo vključenega noter. Ampak to bi lahko bila samo ena začimbica v sicer eni osnovni čudoviti jedi, ki je pa tako lepo poharmonizirana skupaj in kjer imajo vse sestavine svoje smiselno mesto, zaradi tega, da nekaj lepega skupaj ustvarijo. A ne bi bil svet precej lepši, precej udobnejši, precej bolj nežen in prijeten za čisto vse izmed nas. In ravno to je pomembno, ta element, da imamo v sebi to miselnost, da je lepo za čisto vse izmed nas. Da ne žrtvujemo cele skupnosti za to, da en lahko briljira, da en lahko stoji na vseh drugih. Ampak da delamo skupnost, kjer je lepo za čisto vsakega izmed nas. In ta svet je narejen za to, da to lahko obstaja, da lahko živimo na tak način. Ta svet je zgrajen za skupnost, ne za nadvlado. Vse v naravi vedno teži k harmoniji, ne k tekmovalnosti in nadvladi. In zato jaz nisem ljubiteljica tekmovanja. Zato, ker mi ni blizu ideja, da mora nekdo izgubiti zato, da se drug kopa v neki navidezni veličini. Jaz želim, da je lepo za čisto vse izmed nas. In res, ko pride do tistega trenutka, kakor smo recimo mi v našem razredu prišli do tistega trenutka, ko se stvari tako lepo skupaj postavijo. To ni neka utopija, znotraj katere nikdar ne pride do konflikta. Normalno, prihajajo izzivi vsakodnevno,
Ampak ko pride do tistega trenutka, ko vidiš, da generalno smo pa vendarle v eni harmonični celoti in pripadamo en drugmu, ker želimo pripadati en drugmu, da soustvarjamo nekaj lepega, zato ker se v tem vsi lepo počutimo. Ko pride do tega trenutka, je pa res čarobno. In res želim, da bi majčkeno spremenili to miselnost, da bi se majčkeno ustavili pri teh vrednotah, v katere smo bili naučeni, in jih znova premislili, ali nam zares delujejo in kaj nam prinesejo, kaj pa mogoče žrtvujemo za to, da jih ohranjamo. In kako lahko boljš. In jaz res verjamem, da s harmoniziranjem, s sodelovanjem, z iskanjem skupnih poti res lahko zgradimo nekaj veliko lepšega, pa nikogar ne bo treba za to žrtvovati. Ampak bomo vsi zmagali. Tako da res, dajmo graditi svet, v katerem vsi zmagamo.